moram reći tako da ta projekt bo dobar za vsakega občana, tudi za nas, recimo, ki slabo in slabo, slepi in slabovidne. Že to je velik plus, da so nas vključili kot partner pri tem projektu. Prilagojena bo, da rečem, učna pot za slepi in slabovidne, kjer bodo lahko sami slepi se gibali po tej poti, oziroma, ki bo povezana tudi z drugimi stvarmi in doživljali neko, bom rekel, tako mirno bivanje za ta čas, ko bodo tukaj v okolici, v tej naravi.